V soboto, 9. junija 2012, je v 89. letu starosti umrl častni občan občine Slovenske Konjice Ivan Minati, ki je za sabo pustil izjemno dediščino. Literat, prevajalec in urednik, ki je pomembno zaznamoval slovenski kulturni prostor, se je rodil 22. marca 1924 v Slovenskih Konjicah. Občinski svet občine Slovenske Konjice je spomin na Ivana Minatija počastil z žalno sejo, ki je bila v sredo, 13. junija 2012, ob 16. uri v čitalnici knjižnice Slovenske Konjice. Minati je pesnik z eno samo struno, ki pa jo obvlada s takšno veščino, da je iz nje napravil izviren, zanimiv in značilen lirski svet. Je o njegovi poetiki zapisal literarni zgodovinar Jože Pogačnik. Njegove najbolj znane pesniške zbirke so Pa bo pomlad prišla, Bolečina nedoživetega, Ko bom tih in dober in Prisluškujem tišini v sebi. Pesmi izpod njegovih rok so vzljubile številne generacije. Najbolj znana pa je sigurno Nekoga moraš imeti rad, v kateri je združil razmišljanje o človeku, ljubezni, naravi in hrepenenju. V njegovih delih je slutiti zazrtost v smisel življenja. Jaz bi se razumel v svojem imenu in imenu svoje življenje. Zahvaljujem gospodinu Panu in vsem Konjičanom, svetnikom in vsem Konjičanom, ki ga sem imel tako rad. Morda je sloves velikega pesnika primerno zaznamovati tudi z njegovimi lastnimi verzi iz pesmi Ko bom umrl, v kateri je že leta 1947 zapisal: Ko bom umrl, me nikar ne pokopljite med mrtva trupla, v grobu je tesno. Pod brezo me brez krste položite, ko mesec bo prijadral na nebo. Tam bom s steklenimi očmi strmel v modrino neba, ki z zvezdami se pogovarja, in šum vetrov poslušal, ki v tišino noči pojo, dokler ne vstane zarja. Ko bom umrl, me na polje ponesite, brez križa, krste, solz in vzdihovanja. In me pod belo brezo položite zvečer, ko mrak v njej lepe sanje sanja.